Živijo, lep pozdravček. Moj krog z gostimi petlami je končan, bil je hiter, ni bilo treba veliko šteti, samo delamo goste petlje. Prišla sem na okrog, zdaj pa samo še združim s pol gosto petljo. Vse skupaj lepo v krog, potegnem skozi in je končano. Tako. Zdaj pa nadaljujemo z naslednjim krogom, kjer bomo pa delali kombinacijo bunkic, to je to, kar smo že delali dvakrat, ne? Če se spomnite na začetku te bunkice pa te bunkice, kjer smo delali po pet šibičnih petelj, pa jih potem skup potegali, da nastanejo takole, res kot ene bunkice zgledajo. Vmes bomo delali pa goste petlje. Sicer na vzorcu so narisane klasične goste petlje, ampak si bom pustila malo improvizirati, da naredimo malenkost drugače. Delali bomo tako, da najprej naredimo eno verižno, ki nadomesti to našo gosto petljo. Potem pa bomo delali bunkice v tisto zanko, ki je v bistvu na vrhu. Ne? Če pogledate zdaj ta naš vzorček, ne? Tukaj smo imeli špico, pa potem so tle petlje od špice, tako da že takoj naslednja moja je ta vrhnja, po katero naredim bunkico. Zdaj pa da še enkrat ponovimo. Prva šibična, druga šibična, tretja, četrta, peta. Pustimo zankico, kvačko ven. Gremo v ta prvo zanko, ta prvo šibično, v tole peto. Ovijemo, potegnemo skupaj. In ta bunkica nam zdaj nadomesti eno gosto. Zdaj pa po vzorčku sledi 9 gostih petelj, tako da če ste vse delali pravilno, bi moralo biti 9 gostih iz prejšnje vrste in potem spet pridemo na tisto ta srednjo. Naša improvizacija, kar delamo malenkost drugače kot po vzorčku, je pa to, da ne bomo ubadali v celo zanko, ne? Jaz rečem, da gremo pod srček, ne? Pod obe nitki, ampak samo v ta zadnjo. In s tem bo po celotnem obodu, razen tam, kjer so bunkice, izstopla taka lepa črta in bo prišlo res lepo. Tako da grem kar v tole ta zadnjo zankico in naredim 9 gostih. 1, 2, v vsako po eno, ne? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 in evo jo, moja 10. je zopet ta pri vrhu. Torej v 10. spet naredim bunkico. Tukaj grem pa klasično, ne? S kvačko čez obe nitki, ne samo preko ene. Torej ena šibična, 2, 3, 4, 5, torej v to zanko sem naredila 5 šibičnih, kvačko ven, grem v prvo, zajamem, tako in spet gosto v naslednjo, ampak samo v zadnjo zankico. Tako, zgleda res lepo, zato ker izstopi ta črta, vmes imamo pa bunkice. Tako, nadaljujte do konca in se zopet vidimo kmalu.